Dobro jutro. Sto smo pol... pol petih. Pa nisem šel tako malo spat. Desetih, pol enajstih. No, enkrat zabudil sem se. Pa sem šel pa ledice do konca namontirajo tudi zadnji za kavč. Dušno bi ja, čak ti pokažem. Samo da dam roleto dol, pa malo bolj izraza pršil. Ok, navice tukaj na posnetku, ampak vrjem je lepo. Torej zelena barva, na zeleni steng se tudi verjetno navid. Tole pa bela stena, je pa tudi zelena barva trenutno. Ok, steno treba še malo poštimati. Jak prej hčerka bo tole zihar zamenjala za modro barvo. Malo ambijent poživi. Ja, sem kar mahi na dve zadeve. To je bila poceni roba kitajska. Ledice na 3 centi, ker je premalj za lepo satilnost, tako da sem kupil dva traka, mislim, da bo en 4 ure ali 5. In jo pol enega na drugega nalimo, pa tako naredil razmak, da pač prije ledica na centi pa pol, ker naj bi bilo pa že normalno, za neko normalno svetlavo. Kaj sem, biološki odpadke sem odnesel, ki jih danes na torek pobirajo. Smeti sem odnesel, špajs, hrambo sem malo pospravo preuredil, dnevno sem malo pospravo, zdaj pa malo počijem, pa me čaka pa še pomivanje posode, pa pult kuhinjski moram spucati, pa šporget, imam kar rastor, malo težko tele dneve spati, pa tako bolj po brokih pomal delam, stoje, ker pač laksede delam nad njim. Njiho sem dal odmrznut, če maževo od nas včerko za južno pojedla. Popa. Popa še sebo perem. Pa grem pa malo za komp delat. Hitro trgovin. Malo sem nabavil jutro za južno. Tortilje delal za včerko, pa za mene. A ja, pa ponov sem si kupil za palašinke. Ki bo dojen z njih minus 30 ušpari na neživinski izdelek. Pa nimam jo. Nimam je. Zdaj imam. Zdaj pa še tolo mojo loč. Iron cast, lito železno, polno, malo z gloncam. Da bo prištimana pol za naprej. Mislim, da si bom danes en burger spekel. Ja, tale loč sem jaz naročil iz, ne moš verjeti. Iz, ko sem jo kebe najcenej dugo, dobi si jih v Sloveniji, drage so. Itak lito železne, to ni lih poceni špas. Iz Španije. Iz Španije sem naročil in je bila spušnino najcenejši del v EU. Pa še hitro je prišla. No, se jo imam že dolg, ampak to je investicija for life. Tako, kot sem rekel, danes za kosilo naredim tortilje, sicer s pšancem. Piščančja prsa, fileji. Narezal, da nam dal pa noter par omakc, pa par začimb. Pokril, pa se bo to mariniralo. Torej, domača začimbna mešanca. Vam poznana kot vegeta. Malo čebule v prahu. Česen v prahu. Strigino maka, ni to samo za azijsko. Ful paše razno raznim meskam za omakco. Ampak ne bom pretiraval. In pa seveda sojino maka. In premešamo. Tega le je 60 dek, zvrhan dost za najo, s hčirko, zvrhan dost. Se vidi, da sem včasih men tega namenjska, no kar itak pride pa še zelenava, pa sir, pa načo omaka, pa mazljiv sirček, nariban sir, sladka koruza. Pa je to to. A ja, jaz si dam še čebulo, ali? Moram še čebulo narezati. Evo ga, to je to.
Seš, ne? Tolo folijo sitno, tako da malo zaviješ na konc, da pa naslednjič leži ufnač. Pa kop ti gor, se veš. Zdaj pa tole ponovat ljudje čez pokrivajo, pa ne vem zakaj. Dajmo se rešiti zraka, ne? Pa ima tako analiza. Čez pa panik, zakaj daš pa še sve in gor. Še ena folija čez. To je to, da pa hladilnik. Paprika je naseckana. Zdaj pa kočem še čebulo bi, nada se mi, ampak itak da ne more biti. Pa če se gremo, se gremo vrnk. Suza krenula. Check it out. To je namazat. Po pa ko boš kečap majonezo oboje? Majonezo. Pravilno. Ja, majonezo. Lahko oboje, lahko kar češ. Ne, kečap ne paše zdravo. Po moje tudi ne, zdrav šanca ponovat paše majonezo, ja? Ja. Prava izbira, bravo. No, ocena od 1 do 10, pa ne prosim neko pijet, pa ne 10. 10! Oh, hvala lepa, pridna, da je že skoraj pojedla, pa je bilo res dobro.